Živjo in dobrodošli v podcastu Alkimija besed, ki ga vodim Flora Ema Lotrič. Danes je z mano moj prijatelj, igralec Robert Korošec, s katerim sva si delila oder v mjuziklu Vesna, on je bil samo, jaz Vesna, tako da naj uveže ogromno lepih spominov. No, če ga niste videli na gledaliških odrih, ste ga pa sigurno na televiziji, kjer je igral najprej v Eni žlahni štoriji, potem v seriji Najini mostovi, kjer je igral glavno vlogo Kristjana Bevka, no zdaj pa je že na voju. Lahko ga spremljate v seriji Za hribom, tako da, če ga še niste ujeli, tam je zdaj šansa. Sicer pa je poleg vsega še očka dvema luškanima otročkoma, Oliverju in Lejli, tako da nama danes zihar ne bo zmanjkalo tem za pogovor. Robi, živjo. Živjo. Kako si najprej? Pa super, ne? Nedeljsko, kaj je, če lahko povem, kdaj snimamo. Ja, to snimamo vnaprej, da te lahko, veš, zrihtamo, vse zretuširamo in to je nora produkcija. Ne, super sem, zdaj imamo malo pauze od snemanja, ta Za hribom, ki si ga omenila, smo v bistvu na nek način en sklop posneli, no? Tako da zdaj čakamo odzive, komaj čakamo v bistvu. Tako da je malo bolj mirno obdobje doma, v domačem okolju, tam, kjer sem najraje, tako da. Lepo. Jaz sem hotela omeniti tvoj imidž, no, za tiste, ki gledajo na YouTubeu, ker sem videla, da so te pobarvali za serijo na tako divjo blond frizuro, zdaj pa si spet v naravnem, kako bi rekla, habitatu. Ja, to sem takoj, mislim, da 3 dni po koncu zadnjega snemalnega dneva sem že klical tole frizerko od snemanja, dej, prosim, ne, nared mi en termin hitro, da se prebarvam nazaj. Malo smo postrigla, dala stran te blond lase. Je bilo kar eno obdobje, ne? Zdaj v bistvu pol leta sem imel blond frizuro zaradi snemanja. Pol leta ste snemali? Ja. Wow. Mislim, bila je pauza vmes poletna, da tudi mi lahko gremo na dopust. Ampak ja, pol leta, tudi na dopustu sem moral imeti recimo blond frizuro. To je ena taka stvar, ki jo vloga prinese zraven. Pač ljudje so me tudi spraševali v smislu, če me to pobarvajo vsako jutro, ne, z nekim sprejem ali kaj, ne vem. Sem rekel, ne, to jaz zdaj s tem živim. Ne. Uh-huh. In to je tista stvar, ki igra tudi prinese. Ti moraš pol leta to imeti. Ne. Uh-huh. Na začetku je že zabavno, ko so mi predstavili, da boš, pač jaz igram fuzbalerja, ne, in smo šli na to varianto kao Messi, ki se je pobarval na blond in potem je malo pozabil, ne, na rastek in to smo mi naredili, ne, zato ker v naši seriji je fajn, da so stvari malo narobe. Ne. Aha. In jaz sem pol s tem narastkom hodil pol leta okoli, tako da je bilo kar zanimivo, spoh prva 2 tedna pogledati se v gledalo zjutraj. Kako ste pa otroka reagirala, ki ste te videla? Jaz sem v bistvu takrat prvič se pobarval, šel sem popoldan na barvanje, prišel sem pa pozno po noči doma, ker je ta blond, ta prava tenk prijela, je trajalo 6 ur. A res? Ja, tako okay. Da sem izkusil to, kar ponavadi sicer ženske izkušajo. Jaz se nisem nikoli barvala, pa nimam izkušen. No ja, ampak ponavadi, ker se barvajo, ne, so kar neki cate tam. Tako da to izkušnjo zdaj imam. In pol sta ona dva že spala. Zjutraj se zbudimo in Lejla pride v spalnico in prav, tati, ti imaš bele lase, kaj se zdaj dogaja? To, ne? Se pol seveda povedali zaradi vloge in tako naprej. Oliver ni nekaj komentiral. Je bilo pa zanimivo, recimo imamo tudi 2 kužka. Ne? In ko sem stopil skozi vrata zvečer, blonten, ne, je ta mlajši kuža, ki je zdaj 1 leto star, začel renčati name. Ne. Pa nikoli ne reči, je zelo dobro vzgojen in vse to, ampak me ni prepoznal, ne, dokaj pač ni von verjetno do njega prišel, kako pač pri psih to funkcionira. Tako da je odziv doma je bil, ker Nina je sicer rekla, da mi vse paše, tako da očitno me ima res rada. Ne. Res ima rada, ja. se ne strinjam s tem, s to blontno barvo. Ampak za Đurota, ne, ki je lik iz Za hriba, je pa ta frizura perfektna. Mislim, da ne bi mogla biti boljša. Super, dej, malo nam opiš mogoče tega Đurota, zdaj smo že, mi dva snemava to vnaprej, ampak ko bo zunaj, bo v bistvu serija že na voju, tako da lahko malo poveš sneak peek v tvoj lik, kaj lahko pričakujejo gledalci. Ja, Juri Babič, Đuro ga kličejo, je v bistvu nogometni trener iz vasice Za hribom, najraje na svetu ima svoj avto, Alfa Romeo, rdeča zverinca, ki jo skozi seveda neguje, ureja in tako naprej. Ma tudi partnerko, Eriko Sodič, ki je podžupanja te vasice. In ona dva v bistvu imata, kako bi rekel, en tak zanimiv odnos vsega, kar se lota
potem izpade zelo humorno, mislim, še več problemov naredita iz tega, ali pa kako bi temu rekel. Ne? In tudi njun odnos je tak zanimiv. Juri ima njo rad, ne? Ampak kot ta nek klasičen, starodoben moški, ne? Ki ima rajš avto, ne? To ne pokaže vedno. Ne? Ampak ima pa serija tudi te momente, kjer Juri to pokaže, kar mi je ful dragoceno. Se pravi, vsak moški lahko ima čustva, tudi če je Juri Babič v končni fazi. Je pa Juri iz Dolenjske, ne? Vasica za hribom dejansko ne obstaja v Sloveniji, okay. Zares, ne? Se pravi, to je fiktivna vasica. Je pa, čeprav je fiktivna, postavljena v realno okolje Dolenjske v Sloveniji, kar se mi zdi, da lik Jurija tudi naredi še bolj zanimivega kot z to dolenjščino. Je pa tak, ne? Kako bi rekel, hitro razmišlja, se pravi, da če hitro razmišlja, ne uporablja dovolj možganov. Mogoče okay. bi jih mogel malo prej uporabljati. Ni pa zdaj to neka klasična kao futbaler, zdaj malo manj mozga pa tako, ne? Ni to to. Ampak ta futbaler je zraven, bi rekel, bolj ta tip človeka, ki vse porihta, vse obvlada, ne? Na vides, ne, seveda. V seriji bomo pa videli, zdaj, če res vse obvlada. Ne. Se bomo nasmejali torej. Nasmejali se pa bomo, jaz mislim, da se bomo. No, jaz sem videl prva dva dela, več nam niso pokazali niti. Tako da tudi jaz v bistvu, ko me čakam, da pride na Vojo, da lahko ta, pogledam 10 delov od denkrat. In prva dva dela, prvi del je tako spoznaven, malo spoznamo like in tako naprej. In ta drug del je pa že kar konkretna akcija, tudi v humornem smislu, mislim, na obisk pride en tujc v vas, ki ima problem z tovornjakom in potem Juri kot nekdo, ki obvlada avte, ne, seveda je povsod obvlada, ne, mu pomaga in pol so tle neke dileme, ali mu pomagati ali ne, glede na to, da je to tujc, ne, vemo, kako je kakšni slovenski vasi, ki tujci pridejo. Ampak se ti vaščani se z vsem v bistvu soočijo. No? Eni taki moderni butalci. No? Okay. Nek tak predih neke vasi butalske je definitivno noter. No? Tako da mislim, da bo tudi malo kakšne refleksije noter. Ampak vse skozi humor, res se bomo nasmejali. No? Super, jaz mislim, da je kar dobra vloga zate, glede na to, da vem, da si tudi fuzbal fan. Ja, to je res, ja. Vse smo se zaprkavali, ker jaz sem, ne vem, koliko gledalci vejo, ampak jaz sem drugače iz Maribora in res sem fan Maribora. In na začetku smo vsi, kao, joj, Robi, bi res moral po štajersko govoriti, ne? Smo rekli, ne, pač vasica je na Dolenjskem, ne? Ni zdaj tle variante, da en govori po štajersko, ne? Ampak meni kot igral se večji izziv, recimo, govoriti dolenjsko, kot pa po štajersko, ker štajersko pač nekaj, kar znaš, dolenjščina je pa izziv, ne? In tudi vloga sama, ne, tako, kot si rekla, res je fuzbaler, ampak mogoče ta fuzbaler moment je res edina najna skupna točka z Robijem. Okay. Ker je pač on res odpičen v eno drugo smer. Plus to, da je ta lik za vse gledalce, ki me mogoče zvesto spremljajo, če tako rečem, bo res eno presenečenje. Mm-hmm. Jaz mislim zaradi tega, ker je kompletno drugačen, kot recimo in Sergej iz Štorije ali pa sploh kot pa Kristjan iz Najnih mostov. Kar je pa zame kot igralca super stvar, da me gledalci vidijo tudi v drugi luči, ne? Da ni pol gleda tega vedno spet isto. Igra, pa ja. Vedno isto igra, pa nagledali smo se ga. Ja, ka Sergej pa Kristjan sta bila kar podobna lika, oba prijazna, ja. Tako, nice. Čeprav, recimo, ne, če so že pri tem, Sergej je imel v sebi eno, malo več zlobe imel v sebi, če bi tako rekel. Ja, to je res, on je tudi za dosego cilja takrat, se pravi, nastopo tudi proti družini, ne? Takrat, ko je bil za Zalo, ne? Se pravi, aretiral sestre v končni fazi. Jaz mislim, da Kristjan tega ne bi naredil. Kristjan je pa imel v sebi eno, kako bi temu rekel, ugrajeno dobroto v smislu skozi medicino, ki se je najbolj reflektirala skozi medicino, ne? Se pravi, da pomagam vsem, ne glede na to, kdo so, kar se je tudi izkazalo recimo v seriji skozi scenarij, da je pomagal v končni fazi tudi. Očetu in bratu, ko sta imela medicinske težave, ne, zdravstvene težave. Ne. Mogoče je to ta razlika. Glede profila tako na zunaj, če pogledamo, ja, pa sta bila bolj podobna. Ja. Koliko časa se pa pol pripravljaš na take like, recimo v seriji konkretno? Ja, zdaj recimo vsaka od teh treh se razlikovala v tem, da recimo pri Štori sem jaz prišel zraven v četrti sezoni. Ne. Se pravi, skočiš v nek narejen del, ne, z neko prepoznavno zgodbo, se pravi, tvoja priprava
ni tako široka mogoče, ker moraš plavati takoj. Ne? Ja. Tam sem imel srečo, da je bila moja soigralka tako Ajda Smrekar, ker pač sošolka tudi z akademije in je pač malo lažje bilo. Mm. To nam je pomagalo na začetku. In takrat sem se tudi bolj ukvarjal s tem, kako sploh stati pred kamero. Mm. Ne? Akademija... A to je bilo prvič v bistvu? Ja, mm-hmm. Mislim, ni bilo čist prvič, ampak prvič tako, da dejansko se malo zavedaš pa, da si dejansko igralec, ki stoji pred kamero. Mm. Ne? Ker na akademiji ni toliko prostora za to. Ni zdaj to, mislim, je to neke vrste kritika, tudi mogoče kaj drugače zdaj na akademiji, ampak takrat, ko smo mi bili, je bilo za moje pojme premalo kamere. Ne? In ko ti prvič stopiš, se bolj s tem ukvarjaš, ne? Kako zdaj ta luč, pa sence, kje padajo, pa kam se mu postavil, pa to je hitri način snemanja, ljudje si ne predstavljajo, to so prizori enkrat, dvakrat, maksimalno trikrat, pa se že kader zamenja, ne? Se pravi, ti praktično nimaš popravnega izpita, čeprav je kamera, ne? Čeprav bi lahko rekla, da pa res, pa dajmo še šestkrat ponoviti, ne? Ni toliko. Ne? Moš biti res dobro pripravljen, v bistvu, ali pa pač ja, ni dober. Ja, in to je tudi moja neka skrivnost, ne? Če bi rekel temu skrivnost. Jaz sem zmeraj zelo dobro pripravljen. Men tekst nikoli ne šepa oziroma ne sme, ker če jaz nisem siguren kot igralec, pol se ne bom postavil na tisto pozicijo, ki jo, ne vem, DOP, se pravi lučni človek, ki skrbi za sliko, če povem po laično, ne, zahteva od mene ali pa če režiser reče neko emocijo, ki jaz se bom ukvarjal s tekstom, ne, in bo tam zmanjkal. Ne. In pol, če se na tej točki preselim recimo za hrib, je glih to pomembno. Tu pa je še dialekt zraven, ne, ja, ki ni moj, ne, dolenščina. Ne. In če jaz dolenščine ne obvladam, jaz v sekundi pozabim na vse ostalo, kar moram delati. Ne? Se pravi, igra šepa spet. Ne? In za mene je pač to, ampak spet, to govorim zame osebno, drugi igralci mogoče delajo drugače, jaz ne vem. Ampak zame to funkcionira, da sem dobro pripravljen. Ne? Pol so pa mostovi, to pa je pač serija, ki je tak moja, ne? Jaz rečem, moj otrok. Ne? Jaz sem to dobil na začetku, se pravi, zgodbo od začetka. Kristjan je pa tam res lik, ki je opet v vse zgodbe. Ne? Mm-hmm. Pa to je res hobotnica od lika, ki gre... Vse povezuje ja, nekak, pač, ja, ja. Povsod, ne? In ta tle je bila priprava pa malo daljša. Ne? Sem to sem pa vedel kar ene par mesecev prej. Mm-hmm. Je bil kar velik to pritisk, kljub temu, da sem že štorijo snemal. Jaz mislim, da če ne bi štorija predtem snemal, da bi imel velike težave s tem likom, ker je imel ogromno prizorov, tudi ogromno zahtevnih, ti flashbacki, ki so bili noter. Veš, to je šlo 15 let nazaj, ne, ne samo sprememba frizure in to, ampak tudi emotivno. Mm-hmm. Ker ljudje doskrat si predstavljajo, ok, se je sapunica, to zihr tako, igravci odigrajo malo, ne bom zdaj rekel preko česa, ne, da ne bo pija na koncu. Ne bo, vse lahko prosto govoriš. Ampak jaz zmeraj vztrajam pri tem, da kot igravc, ne glede na to, kaj delam, ne, delam, kada je to Hamlet. Ne? Sej, ja. Hamlet... Jaz sem te prvič videla v Hamletu. To sem te spoznala v bistvu, ko sva že vedela, da bova Vesna in Samo, si me takoj na začetku povabil na Hamleta in to je bila prva stvar, ki sem jo videla in mi je bilo res všeč, kako si ga naredil. Tako da... Ja, to je tudi ena super predstava. Se bova akademije pa teh predstav še dotaknila. Deva zdaj serije dokončati. Ja, ja. Se pravi, to sem razlagal, ne, da delam vse tako zares, ne glede na to, kakšen je format. Ne, in se mi zdi, da je to edina pot, ker nek neodnos ali pa negativen odnos do formata je brez veze, da pol počneš. Ne. Ja, ker mislim, da si gledalci sploh ne predstavljajo, koliko je to dejansko težko. Vi ne veste toliko naprej, kakšen tekst boste imeli. Najbrž sprot tudi doskrat dobivate tekst in vi si morate en večer prej pogledati. Mm. Verjamem takdaj tudi čist zadnjo minuto in se to vse naučiti. Potem si rekel še dialekt zraven upoštevati, pa še igrati. Pa mogoče so vremenske razmere, ne vem, je zelo mrzlo, je ful vroče, ali pa se kakšen dan tudi, bod moralni, ne počutaš dobro, ne? Tako ja, da, kako si pomagaš, da si v top formi? Na začetku tedna, recimo snemalni teden je 5 plus 2, rečva temo, se pravi 5 delovnih, 2 počitka, ne? Najbolj pogosto, ne? In jaz na začetku, ko se recimo za hribom začel, ali pa najni mostovi, jaz sem zmeraj, tako, ko sem prej razlagal, da hočem biti pripravljen dobro, jaz sem zmeraj znal tekst cel teden. Ne? Mm-hmm. Ampak to je trajal, recimo, prvi mesec snemanja. Po pa ni več šlo, ker tega je tok, da se pol preseliš na to, tako, kot si rekla, iz dneva v dan. Ne? Mm-hmm.
Mal že znaš, mislim, znaš tisti dan za naprej. Ne? Okay, ti se pripraviš, pa jaz sem zmeri delal še malo pošalno, da sem še malo znal kakšen dan za naprej, ampak pol pa pada dež in ti spremenijo tisti plan in si zaston bistvo tisto delo in zgubljaš energijo spet. Veš? In je zaradi tega hitrega snemanja je pol res iz dneva v dan v bistvu ta proces, ki ga delaš. Ne? Tako da včasih se to zgodi, recimo, snemaš od 6 do 6, 12, pravi, ur, 12 ur, ob 18 uri zvečer se usedeš v avto, prideš domov, 2 uri, preden gresta spat, si valjda z družino, ne, da nadoknadiš tistih 12 ur, ki te ni bilo. Ona dva zaspita, ljudje ponavadi reče, se bom legel na kauč in pogledal kakšno fino serijo. Ne, pač ti se ne usedeš na kauč, ampak za mizo in delaš naslednjih 12 ur prizorov za jutrišnji dan. Ne. Tako da v bistvu ta delovnik pri igralcih je doskrat, ni 12 urni, ne. V bistvu ti moraš doma še recimo 2 ure delati tekst, smo že na 14 urni. Pol pokličeš Francija Keka, da ti pove, kako se izgovori pravilno vsa dolenščina in ti vzame to 1 uro, si že na, se pravi, 15 urah. Ne? A veš, tako da, ko snemaš eno tako serijo in ko krmostovi in štorja in za hribom, si res vpet to in ti veliko časa vzame to. Verjamem, a imaš kakšen nasvet, kako zboljšati spomin, glede na to, koliko si moraš stvari zapomniti? Ja, to me doskrat vpraša. Jaz nimam teh nekih spominskih hiš, tako, ker recimo poznam, recimo Nik Škrlec je znam potem, da si veliko stvari zapomni. Jaz sem eno to srečo, da si zelo hitro zapomnim. Jaz ne vem, zakaj je tako. Tudi, ko sem na samem setu, jaz recimo točno vem, kako stran vizualno zgleda. Aha, ok, pozabil sem tretjo repliko, tisto mi pove, zmeri rečem, ne. Ne mi sam besed pove, sam tretjo repliko rabim. Tako da jaz včasih hecam, da imam 50% fotospomin, čeprav to ni dokazano, da se ne bom zdaj hvalil, zato zmeri rečem pa jaz posto, da me ne bo kdo za besedo vlekel. Jaz v bistvu se usedem, grem skozi, in tudi pri tej dolenščini sem si zelo, je bilo tudi dopuščeno v bistvu, ker je komedija in se je od nas na nek način zahtevalo sproščenost, da je bilo recimo zapisano nekaj in si ti vzel pomembno istočnico za soigravca in pomembno vsebinsko varianto in si povedal po svoje. In pol si s Kekom preveril, če si tudi dolensko to vredo naredil in pol se je ful laže zapomniti, ne. Kolikor če moš dejansko, ne? Ker doskrat pri tekstu ni zdaj tako, da se učiš, kolikor smo se učili v srednji šoli, da smo se nadudle, ampak si tekst malo po svoje narediš. Ne? Sploh, če ti to dovolijo, takrat je res the best. Kar pa se mi zdi, da pri rečeva temu filmski igri, ne? Čeprav je serija, ampak filmski igri, da bomo tako poimenovali, se mi zdi, da je zelo pomembna sproščenost. Ker kamera pač je en tak prevodnik, pokaže, ja. ki to zaznava. Ne? In tudi pri slovenščini, ki je en tak specifičen jezik, pravilna slovenščina pred kamero vemo, da ima veliko težav. Ne, ne dela, ja. Ja, spet odvisno, kdo govori, ampak ok, ne bo vas zdaj to. Je pa zelo bolj problematična, kot recimo srbščina ali pa hrvaščina. Mm-hmm. Tam oni imajo že to prirojeno sproščenost. Ne? Tako da ja, meni pomaga to, da ni nadudlan tekst, ne, da jaz v bistvu si nekako zapomnim, kaj moram povedati, pa kaj mora biti na koncu stavka, da bo jutri un vedel, da mora nadaljevati. Kaj imaš pa svoj igralce, recimo ne bom zdaj v imenih, to me ne sprašovati. Ne bom. Ker recimo poimprovizirajo po svoje, ne, in pol ti sam gledaš in v bistvu čakaš, kdaj bo tihno, da veš, da si na vrsti. Ja, ampak dobro, sej, da ne bo zdaj gledalci narob razumeli, mi imamo vaje na licu mesta. Ne? Mi gremo najprej tek skozi, pa je tehnična vaja, preden se res dejansko stisne. Ne? Tako da malo že vidiš, kam bo odpeljal soigralce. Ja, se to se spomnim, mi da sva si včasih tudi v mjuziklu Vesna, kjer sva skupaj igrala, pol po enih 20 predstavah, ki si tako res že sproščen in ti imaš tek že takole, iz ušes ven ti gleda. Ja, ja. Pol se prav spomnim, ko sva si včasih dajala kakšne druge besede noter, ali pa sva se malo presenetla, da sva ohranila to živo igro. Ne? Ker prvo si je pa skozi živa igra v serijah, ker je skozi nekaj druzga. Ne? Pol, ko predstavo ponavljaš, je to malo drugače. Tako da, ok, dejva se še malo Vesna dotaknem, zato ker včeraj, ko sem
sem dala ven vprašanja na story glede naju, glede Vesne, je bilo veliko, no, vprašanj. Zaradi tega, ker pač so na mojem profilu in spremljajo, da sem bila v Vesni. Tako da, dejva malo povedati najprej, kako je potekal proces pripravljanja mjuzikla, to jih je zanimalo. Pa zanimali jih je tudi tvoj najljubši prizor iz Vesne. Zanimivo. Ok, se pravi proces, zdaj mi moraš malo pomagati, da ne bom zamešal s kakšnimi drugimi procesi. Ampak recimo, da je bil drugačen, kot sem jaz bil navajen po tem, da sem jaz seveda takoj fasal Željko, ne? Željko Predojevič, da sem dobil vocal coacha. Ne? To pa ni bila v navadi v gledališču, kar je pa tle bilo super, ne? Seveda. Se pravi nekoga, ki je skrbel za me, da odpojem tako, kaj je treba, ne? Ker pač ipak nisem pevc, sem igralc v osnovi. Tako da ta proces se je za me začel še pred vajami, ne? Se pravi prvič, da pred vajami nekaj delaš drugega. Kako je bilo potem? Potem smo imeli še plesne vaje, ne? Tudi neki... Veliko stvari je bilo za osvojiti za oba. Plesne vaje so seveda nekaj, kar sem jaz oboževal. To je moja najljubša panoga. Jaz se prav spomnim, kaj sva bila na prvi plesni vaji z Miho Krušičem in je rekel, tip ima dve levi nogi. Ja. So jaz nisem nekaj dosti boljši, da ne bo pomote. Ne, to je bilo precej boljši, ampak... Miha je direkten človek, ne, se to vemo. To tudi cenimo, kar tudi cenimo, ne, v končni fazi, ja, to ni nič narobe, to je super, ne, kaj bomo vinkarili, dajmo, če hočemo stremeti k boljšim, bistvu, koreografijam, v tem primeru si moramo povedati, ne, zdaj pač moraš popraviti ene stvari, ne, ne bomo zdaj uvati. Ampak je pa na koncu tudi priznal, da z nekaj sem naredil, ne, tako da. Ja, mislim, napredek je bil učiten, konc koncev, ja, si kar dost plesu na odru. Ja. Pa vidiš, to je ta moja, ne? Tako, kot sem prej pri igri rekel, jaz imam rad, da vsako stvar, ki jo delam, da jo res pol naredim tako, kaj je treba, veš, ker drugače, zakaj bi delal musical Vesna? A veš, tudi glede teh musical, tako zvanih komercialnih, imajo igravci ponavadi tak odnos, kao, zakaj to delaš, ne? Kot da je gledališče edina stvar. Ampak zakaj bi jaz sprejel eno tako stvar, če ne bi verjel, da lahko naredim dober, ne? A veš, in tle je isto, zakaj bi plesal na pol, ne, pač se naučim, kakor se le da, ne, pač imamo ene omejitve, logično, da jih imamo, vsi jih imamo. A veš, vse tako, kaj je bilo, recimo imamo omejitve v pripetju, po drugi strani si pa ti recimo imela manj znanja v igri, ne, a veš, in to je bilo pol dopolnjevanje, ne, ti si mene popravila pripetju, jaz sem tebi kaj svetoval in to je pol super, v bistvu, igravski par na odru na nek način. Ja, jaz sem bila ful hvaležna, da sem dobila igravca, prav profesionalnega igravca, ker sem takrat ogromno naredila in jaz mislim, da Vesna ne bi bila tako dobra, če ne bi imela te kombinacije in jaz tebe v več glasju in ti mene v igri in ja, kaj je zanimalo glede procesa, mi dva sva se tudi ogromno sama dobivala, ker te skupne vaje so fajn, ampak ne moreš mogoče toliko v globino razvita, ne. Tako da mi dva sva se še Saro Lucu, je bila odlična pomočnica režiserja. Smo se dobivali sami in smo potem še v poznih urah, kadar je bil pač čas, še delali prizore, da smo mi dva res dobila to kemijo, da so nama varjeli kot Vesni in samo to, tako da je bilo lepo, jaz sem ful uživala v tem procesu, je ben lepših v življenju. No evo, to sva obdelala proces, skratka bil je pa več mesecev dolg in je bilo kar naporno, pa še ti si glih dobil otročka, prvo lejlo. Je res, pa v bistvu takrat se je vse zgrnalo, takrat sem še ono drugo predstavo delal v MGL-u, če se spomniš. Se spomnim, ja. Jaz sem imel dejansko takrat dopoldan vaje v MGL-u zvečer, oziroma popoldan od 5 naprej, ne, če se prav spomnim, smo delali Vesno, ki se je tudi zavlekla. To so bile ene okoliščine, pač, ki so se zgodile, noben kriv, ampak hvala Bogu, da je šlo vse skozi, tako kot je šlo, pa da sem jaz zadržal, pa še štorja v končni fazi je istočasno potekala, ne, takrat. Tako da veliko je bilo tega takrat, ja. Kako je Nina to prenašala takrat, glede na to, da je mogla biti sama za vse, a je bilo težko, verjetno? Ja, mi dva sva itak taka, da se vsem pogovoriva, ne, ko sva pač zvedla, da Lejla prihaja, sva tudi vsaka stvar, ki se je pol zgodila, recimo in nova sezona Štorje in Zavesno, ki me je Gorazd Slak klical in v končni fazi, ki se je v MGL vse zamikal,
Jaz sem zmeraj prišel domov in se rekel, evo, taka je situacija, kaj bova naredila. Ne? Uh-huh. In Nina je pač super glede tega, da te stvari in razume in podpira in me zmeraj podpirala. Ne? Uh-huh. V tem. In predvsem to, da je bila odločitev skupna ne? V končni uh-huh. fazi. Jaz nisem tak človek, da bi prišel domov in bi rekel, gled, ti si noseča, zdaj bom pa jaz šel pa bom delal, ne? To je moja karijera. Ne? Jaz sem zmeraj pač predebatiral, ne? Logično, meni je pač družina zmeraj in zmeraj bo na prvem mestu. Ne? Tudi jaz sem v življenju zavračal stvari, zaradi katerih so bili v profesionalnem svetu tudi mogoče nekateri jezni name ali pa niso razumeli najboljš. Tudi takrat, kaj je Lela prihajala, recimo, sem kakšne stvari zavračal. Ampak tudi se ni dalo stišati, kamor. Mm-hmm. Što je to? Jaz zmeraj pravim, kličejo te. Prej smo se pogovarjali, prej smo začeli snemati. Vse se zgodi naenkrat. Ne? Uh-huh. Šest projektov, točno takrat, ko že imaš šest projektov. Ja. Ne? Leto je dolgo 365 dni, uh-huh. niste mogli poklicati pol leta nazaj. Uh-huh. Tako da, ja, mislim, Nina je super podpora, fenomenalna podpora, tako da tle imam res srečo. Ja, verjamem, zaradi tega, ker ona je tudi v podobnem poklicu kot ti, mislim, v enakem poklicu ja. Kot ti. Tako da je jasno, kako to je, bi bila lahko drug na drugega ljubosumna, sam pač. Ja, ma se tudi jaz zdaj njo podpiram, tudi ona je zdaj v enem obdobju, veš, mislim, težko je, govorim z moške pozicije, ampak recimo, ker sem to spremljal, ona je v bistvu ženska, ki je rodila dva otroka in mm-hmm. je igralka v končni fazi. Mm-hmm. Tudi ona ima svoje sanje, svojo kariero. Mm-hmm. Ne? Je imela to srečo, da je pred tem, pred družino že ogromno dosegla mm-hmm. kot mlada igralka, ampak tudi zdaj naprej. In jaz zmeraj rečem, ona se zmeraj sekira, da zdaj bo od doma, recimo, če bo sprejela en kratki film, recimo, ali pa mm-hmm. kaj podobnega. Ampak jaz zmeraj rečem, se sem jaz, ne, tle, ne. Zdaj bom pa jaz prevzel štafeto in bom jaz držal tiste stebre doma, da vse stoji tako, kot treba in se bomo mi pripeljali k tebi, ko boš imela pauzo na snemanje in te bomo tako podprli, tako, kot ste vi mene. Ne. In je pač vzajemno. In tako, kot si rekla, ker sva oba dva o tem, lažje pol mogoče razumeš, kako to poteka in tudi lažje se podpreš in lažje prepričaš nekoga, da tudi vzame stvari, ne, da ni vse tako usodno. Je, kaj pa ta male dva? Kako pa one dva gledata, kaj te vidite na televiziji, pa z drugimi ženskami, pa ne vem, imaš tam druge otroke, pa tako, kako ima je, a imaš kakšne zgodbice glede tega? Načeloma mostov niti nisva zdaj tako pustila, da bi gledala, se izogibamo zaenkrat temu, ker je težko razložiti, tudi smo že imeli recimo z Lejlo, ki je starejša, Oliver recimo še toliko mlad. Koliko ste stara? Da, Oliver je dve, Lejla štiri, ne, kmalo bo tudi pet. Mm-hmm. In Lela, ki že malo razume ene stvari, ampak še zmeri je težko razložiti sploh to igralski paradoks, da si zdaj ti nekdo drug. Ne? Mm-hmm. Yeah. To nisi ti v bistvu. Ne? To še se ne da toliko razložiti. Ne? Tako da mostov niti nisva postila, da bi kaj gledala. Valjda sta videla med reklamami, doskrat valjda so reklame in se vidi. Zanič sem slišal, da je Lela rekla za Mašo Grošel enkrat, da to pa je punca od Tatja. Tako, veš, tako, ne razumejo, ne, in pomešajo stvari. Ne. Mal sem pokazal zdaj od Zahriba, ker tle ni toliko, kako bi rekel, ni toliko ljubezenskih prizorov, ne, ki so mogoče najbolj taki problematični za razumeti. Ali pa recimo, gledal sem, zdaj sem se spomnil, gledal sem enkrat, preden je serija prišla ven, na eni mostovi, sem gledal prizor pretepa med bratoma. Se pravi, med Kunavrom in Mano, med Robertom in Kristjanom. Se trikrat zgodijo eni pretepi v seriji skozi čas in potem se to montira stokrat noter. Mm-hmm. In jaz sem to pokazal mojim staršem, pa je Lejla zraven stala in v tistem momentu jaz nisem zdaj videl, da ona gleda zraven. Jaz sem njima kazal, da malo vidita, kaj jaz delam. In je ona to videla in ona pol tega ni mogla glih procesirati. Ona je videla pač, da se tati tepe z nekom. Ne? Mm-hmm. In pol si postavljaš, da je pride v vrtec in reče, tati se z nekom stepo. Ne? To je zelo izpada že, da bo kdo socialno poklicen. Ampak pol je pač stvar sam, da se treba pogovoriti o tem. Ne? In sem poskušal razložiti, da to dejansko je koreografija, da ni tako.
Ampak je za take male možganške še težko to razumeti. Ja, si predstavljam. Ker vem, da je Nina enkrat rekla, da ni mogla dojeti, da je njen dedi umrl na odru, kaj je bil pol, da bi bič zelo znan slovenski igravc, da je ona imela ful težave s tem, kaj je gledala na odru umirati. To je ona imela eno situacijo, mislim, da je, zdaj, da v njenem imenu, ampak da je v Trstu igral in je umrl na odru, mislim, da je Nina kot mehna deklica prav pobegnila na odr k njemu. Sred vaje, sred predstave, to zdaj ne vem točno, ampak prav pobegnila k njemu na odr, če je vse v redu, ker je pač moral umreti na odru. Tako da ja, to so ene take stvari, ki jih še ta mali težko razumejo. Ampak le, vedno starejši bojo, pol bojo, lažje se jih vključi, lažje se jim pove. To je res taka stvar, ki se mi zdi, da je težko razložiti. Ne? Že mi si težko, že nas odrasli sprašujejo, kako je to, da moraš da igrati prizore ljubezenske z nekom. Ne? A veš, to je v bistvu ista stvar. Ne? Ja, deva se še tega dotakniti. A pol, ki si recimo v teh serijah, ki so kar gledane v Sloveniji, sploh recimo na Pop TV-u, a te pol ljudje kar dojemajo kot tega lika? Ka meni se zdi, da dost komentarjev pol vidiš, jo, kakšen je, ne maramo ga. Ne ja, to imajo predvsem negativni liki, rečemo temu nesrečo, da oni imajo največ, po moji komentarjev, v tej smeri, da so taki tudi v resnici. Ne? Yeah. Recimo za Roka Kunavra, ne? Ker je bil ta Robert v najnih mostovih, za njega mi skozi sprašujejo, pa kaj on res tak, ne? To moraš biti malo tak, da si tak zloben. Ne? Ne, pač ne rabiš, ne? Si igravc, ne? Znaš to nekak v sebi ali najdeti, ali pa ne vem, pririsati v sebi, ne vem, kako bi temu rekel. Rok je super človek, nežen, zabaven, ne veš, in ljudem to ni jasno, ne. Je pa tudi na ulici valjda, recimo in Poštor in Mostovih, to je bilo konstantno, ne, Sergej ali pa Kristjan, ne, so te poklicali ponavadi, ne. Je pa najlepš, ne, če smem reči, da se mi je pa parkrat zgodilo tudi recimo, da me je kdo ustavil pa rekel, se pričujem, a ste vi Robert Korošec, igravc? Ne, tist je pa najlepš. Ja, da ne, tebe prepozna, ne tvoj, ja, ne tvoj lik. Ja, ker je nekaj posebnega v tem, da tebe prepozna kot človeka, ne, in da se zaveda te meje med tabo in likom, ne, v končni fazi. Jaz imam pa tudi to eno tako srečo, ali pa ne srečo, ne vem, kaj je to, da me za vsako vlogo pol tako spremenijo, recimo na blond pofarbajo, ali pa da me urejajo izključno takrat, ko snemam in pol, ko neham snemati, se neham brit ali pa kaj takega in pol me ljudje ne prepoznajo. Se mi je doskrat zgodilo, recimo sem že stal zraven svoj igralca od Mostov, pa so njemu rekli za avtogram, meni pa ne, pa sem glavni lik, tako da me niso prepoznali. Si brado pustil. Ja, ali pa zdaj, ker sem imel blond frizuro, ne, veš, to je čist nekaj drugega. Jaz to sem te še jaz, ko mi je prepoznala, tako kaj enkrat vidim reklamo, pa tako, kaj robi? Mislim, se sem videla že na Instagramu, pa tako, ampak je zanimivo, ker nekoga spoznaš, kljub temu, da veš, da si bil v teh vodah, da veš, kako je, če se pač spreminjaš olike, ampak ko vidiš nekoga, ki ga poznaš v eni čist drugi vlogi, je še smer tako, robi, lega. Tako da je. Ampak to je pač raznolikost, to, da lahko pokažeš take raznovrstne like, pač samo pomeni, da si dober igravc. Tako da. Ja, upam. No, bomo videli, lej, nisem še gledala, bomo spremljali. Mislim, da lešče sigurno uredi. Si sploh ne predstavljam, meni tak pravijo, da vsazga oponašam isto, tako da jaz ne bi pasala v ketazga, tako da svaka čast sem. Ja, možeš se presedniti, možeš prodati. Mogoče, ja, sam po mojem, ne vem, če sem za to. Če imaš Francija, kjeka se da. Verjamem, ja, z dobrimi. Le, igrala sem, marsikaj sem že počela v življenju brez izkušenj, tako da vse se da, če se hoče, no, bomo tako rekla, ne. Ok, zdaj sva spet zaflavala, ampak moramo pa odgovoriti na vprašanje, ki ga je dala Lara. Kateri je tvoj najljubši prizor iz Vesne? Aha, ok. To sem že prej vmes razmišljal, kaj bi rekel in nekako bom zdaj sledil temu, ker sem najprej pomislil in najprej sem pomislil na tist prizor, ampak tako cel prizor prvega poljuba v bistvu, ki se finalizira za prvim poljubom. Vse, kar se tam zgodi, to pa zato, ker je in se mi zdi vizualno ta prizor od zunaj zelo lep in tak, ne, vizualen, kako bi rekel, da je prizor, ki ima noter najtežji komad, kar se mi pol zdi, da če sem jaz to osvojil, da je ena pohvala za me in potem
pa da dam en plus temu prizoru. Ti to več pomeni. Ja, in da je to en pomemben moment in za lika in za celo zgodbo v bistvu, tako da se mi zdi, da ta prvi občutek, ki se mi je pojavil ob vprašanju, se mi zdi, da je pravi. Ja, meni je tudi ta prizor bil najlepši, sploh zato, ker mi je bil res čudovit komad, najljubši iz celega muzikla. Za tiste, ki niso gledali, zadnji je bil avion, midva sva pristala prisilno in je bilo res lepo čez celo, da razpotegne na krila, midva v bistvu plešava okrog aviona in potem na koncu sledi prvi poljub in to je prvi poljub od Vesne. Verjetno od samota ni, ampak ja, od Vesne je bil, tako da je bil res en tak lep prizor, je žal, da ne igramo več Vesne, ampak zdaj čas za nove izzive. Ampak so jo pa v Velenju naredili. Ja, bila sem ene 2 tedna nazaj v Velenju, kjer so jo naredili osnovnošolci. In je bilo, tok je bilo lepo. Jaz sem imela cel musical Kocine po konc. Tako sem res videla, da komadi delajo. Samo da je začel igrati. Jaz sem bila čist povsod sem imela kurjo pot. In ne vem, a zaradi spominov, zaradi vsega lepega, kar smo doživeli, ampak tako za nazaj sem gledala, veš, ka mi smo bili toliko procesu noter, toliko predstav smo imeli za sabo in zdaj sem čez nekaj časa od ozuni gledala nekaj, kar si ustvaril, naredil, kar je tvoje. Ker mi da smo ogromen likov po svoje nekako izoblikovala, spremenila prizore in nekako svoj pridih sve in dala in oni so to gledali in to upokopirali in je bilo tako res lepo, da lahko ena taka predstava dela tudi ob, recimo, mehnih igravcih in je bilo noro lepo in sem toliko uživala. Da, taka res velika nostalgija me je preplavila. No. Mi je žal, da nisi mogel priti. Ja, meni tudi, ampak le, snemanje pod konce. Ne, itak. Mi je pa bilo zelo žal, ja, ker sem videl tudi tvoje objave v končni fazi, kako ste se skupaj slikali. Bi me zanimali videti, ker jaz imel eno podobno izkušnjo takrat, takoj po premieri Vesne, kdo je imel delavnico? Mogoče celo Boštjan Korošec. Mislim, ja. Je imel delavnico za Tamali. Ljubljana festival. Ja, in so tale prvi prizor, ne, spet smo tu, so odigrali v bistvu. Ne. In se, že takrat ni moj občutek, ki sem ga imel, ker sem gledal te otroke, kako to delajo, ne, v bistvu tvoje delo. Sem imel skozi solzne oči in tako naprej. In si pa ne predstavim, po mojem bi imel pol 2 ure solzne oči, če bi celo predstavo gledal. Jaz sem jokala, smejala, sem se pela, sem zraven, vsa besedila sem še znala, tako da dobro sem jih drivla. To je del tebe, takrat, ja. Del tebe, ki gledaš od zunaj, ne, zdaj vidiš njih tvoje delo, v bistvu. Ne. In tudi, koliko so bili veseli, ko smo prišli in smo jim nekako izrazili podporo, na koncu nas povabili na odar in pač res so lepi občutki, no, če lahko nekomu to daš. Se tako. Malo so se pobožali. Tako. Pa bila so tudi vprašanja, en tvoj soigravc iz gledališča je dal eno vprašanje, ampak se bo tega vprašanja dotaknila, ker te najprej vprašam malo. To je bil to. Boš videl, presrečen je. Skratka, malo se dotaknemo akademije. Jaz sem prepričana, da nekdo, ki bo to gledal, ima mogoče tudi željo iti na akademijo. In kako je sploh prišlo pri tebi, da si se v bistvu odločil, da boš igralec in kako je prišlo pol do vpisa na akademijo? Ja, imamo toliko časa. Tako, na hiter, fast forward. Mislim, zelo na hiter. Zgodba je zelo dolga v bistvu. Jaz sem bil, začne se v osnovni šoli, no? Jaz sem bil zelo tih otrok in vse to. In potem smo v zadnjem razredu, 9. v mojem primeru, delali baleto, prireditev. In knjižničarka v osnovni šoli je to organizirala. Jaz sem čisto slučajno prišel zraven in čisto slučajno dal neko iniciativo, da sem napisal scenarij in stvar odvodil. Moji starši niso vedeli, da jaz to vodim, ko so prišli na dogodek in so me kar naenkrat zagledali na odru in jih je skoraj kap zadela v smislu, kaj on dela na odru, to se ne bo redo končalo, on res ni za to. Ne. In je bilo to tako uspešno, da je knjižničarka rekla, pet, ti greš na prvo gimnazijo v Mariboru, tam je prvi oder, se pravi oder te gimnazije in Mojca Redko vodi ta oder in to je zelo uspešna stvar, zelo uspešna gledališka šola, poskusi. In jaz pridem na srednjo šolo, vemo kako smo, ko smo srednji šolci, ne, malo nas nosi, ne vem kaj. In nisem najprej takoj, da bom šel v gledališko šolo, ampak sem videl, da gledališka šola ti da vse te točke za obvezne vsebine, izbirne. Ne. Okay. Vsak vajde, pa da proba, če še vse točke dobim, enkrat grem, pa za vse 4 leta dobim točke. Tako da, ne, mislim,
Smrt. Banalno, ne, ampak tako je bilo. Ne. In jaz pridem in imamo tisti prvi letnik, smo imeli Marušo Majer, Meto Majer, smo imeli Nino Ivanišin pa Tatjano Peršuh za mentorce, to so bile takrat, ene so bile na akademijo, ene so šle kasneje na akademijo. Mlade, v bistvu učiteljce, vzgojiteljce, ali kako se temu reče, mentorce, no? Gledališke šole. In smo se začeli malo zaljubljati v to, tudi mi, ne, ta mladi. Ja, ampak še zmeraj nisem bil tako, da bom šel na agrafeta. In pol drugi letnik se pa začela ta ljubezen vzpostavljati, mene to čist prevzelo in jaz sem imel potem od druge polovice drugega letnika srednje šole že fiksno idejo, jaz grem na agrafeta in da to bo ratal. Mene ta strašenja, kako je to zahtevno, da ne bo pomote. To je bilo psihofizično zelo zahteven proces s prejemci. Ampak mene to ni nikoli prestašilo. Jaz sem nekak šel s tem, rečemo temu, flowom. Jaz grem na sprejemce in nisem imel plana B. Pa ne, da bi bil tako samozavesten. Res ne, res nisem tako vase prepričan. Ampak pač grem tja in to je to. Bo. Ne? Kaj vse si mogel delati za sprejemce? Za sprejemce, zdaj, če se prav spomnim, ne? Mi smo takrat imeli, se pravi, tri monologe iz dramskih tekstov, dve poeziji, se pravi, dve pesmi v bistvu, ne? In pa eno prozo si izbral in eno odlomek iz proze. Ne? In zdaj ne vem, če sem spomnil vse, kaj sem imel, mislim, da sem imel monologe, sem imel bala. Vse ni, to ni tako okay, važno. Skratka, in pol tem ti oni, v bistvu to ti pošleš vnaprej in oni ti na sprejemcih naključno izberejo ene od teh stvari. Okay. Nizdaj, da ti vse pokažeš. Ne? In ti si to zamisliš po svoje, ne? Sam v bistvu porežiraš, sam si, ne vem, osmisliš vse skupaj. Eni si tudi prinesel stvari verjetno zraven. Jaz sem vse stvari sam povedal, se pravi, jaz sem zelo preprost. Jaz nisem iz gledališke družine, tudi, če sem čisto iskren, jaz nisem v gledališče hodil v bistvu. Prej. Prej, ne? Dobro, sej, ko si mlajši ponavadi niti, mislim, si ponavadi v lutkonem, pa pol ta prehod, če narediš ga, če ne, pa ne, ne. Tako da sem totalno brez nekih izkušenj, razen s to izkušnjo gledališke šole, ki je bila se pravi ključna. Ne. Tudi tam so bili mentori, Vladimir Vlaškalič, Samo M. Strelec, se pravi, to so neka imena gledališkega prostora, ki tudi veliko pomenijo. Ne. In to so bili super mentori, da smo lahko dobili ta stik. Se pravi, ene od teh stvari ti izberejo na sprejemcih, potem so pa skupinski testi, v smislu skupinskih improvizacij, v pare te dajo in ti dajo določene naloge ali pa določen tekst, ti ga malo spremenijo, malo preverijo vse te stvari. Potem imaš tudi zelo famozen zdravniški tale pregled, kjer pregledajo in glasilke in kapaciteto pljuč, vse skratka. Tudi pevske imaš, mislim, ta pevski preizkus imaš, pač nekaj moraš zapet. Kaj si pel takrat? Ružica si bila od Bela Dugme na skupinskem, potem pa, ki imaš tist posamičen, pa je bila barčica po morju plava. Ampak to smo vsi delali, to smo vsi delali in potem nam je ta profesor malo spreminjal tone in tako malo testiral, če slišimo, pa tako. Potem imaš posebej govor, posebej gib, skratka za vse je poseben v bistvu test bil takrat. Ne? Zdaj ne vem, nisem zadnje čase ni spremljal, če je to še vedno isto. Se pravi, to traja, mislim, da ene 7 dni vse skupaj, če zdaj šteš in vse te audicije znotraj malih audicij, pa zdravniški, pa vse to, mislim, da sem bil kaj ene 7 dni do končnega rezultata. Pa prvi krok, pa drugi krok je v bistvu, ne. Če se prav spomnim. Tako da je pa občutek bolj fenomenalen, ker se tvoje ime izpiše na tistem listu. Kakšen feeling si pa imel na koncu, da boš ali da ne boš? Zdaj, če si iskreno, se nisem niti s tem toliko ukvarjal. Kaj je kar težko prideti. Mislim, v smislu, da bi zdaj dejansko sam pri sebi preveril, a to bo ali ne bo. Vem, da me je bilo ful strah, ker sem pač jaz zafrknil eno stvar, mislim, zafrknil. Jaz sem pač tak človek, da sem te monologe, ki smo jih mogli izbrati, vzel iz dram ven. Ne? In jaz sem jih vzel kot eno svojo celoto. Ne? Se pravi, samo ta monolog za me je obstajal. Ne? Ta monolog mi je bil všeč. In jaz nisem cele drame prebral.
In to pač je, to je redkost, ne? Da ne prebereš cele drame, pa si izbereš, pa prideš na spremce, tako da ne tega glih delati, ne? Da, če poslušate. In vem, da so bili obrazi komisije, ki sem jaz povedal, da tega pa nisem prebral, zelo, zelo mrki. No? Tudi takratni mentor, ki je to izbiral, ki je pol tudi bil dejansko moj mentor, Jernej Lorenci. A veš, se ti zdi, da na njegovem obrazu pač vidiš neko razočaranje in pol sem takrat si rekel, to ne bo šlo skozi, ne? To ne bo šlo skozi. Potem vem, da je zelo močen odih je bil, da mi smo šli skupaj na spremce, ena družba iz gledališke šole in je bila takrat sprejeta, ker režiserji so imeli malo pred nami sprejemce, in je bila sprejeta kolegica iz gledališke šole na režijo, ki je bila tudi moja sošolka po 4 leta, Mateja Kokol. In je bilo to nekaj, ne, pismo, uspelo ti je, ne, bo še nama, ne, na, mi dva sva še pa dva ostala, jaz pa ena punca. In pol je bilo tako, da pač te punci nažalost ni uspelo, meni je. In jaz sem spet eno tako... Neko moralno dilemo, ne? Ker veš, moje ime je bilo njeno, pa ne, mi smo pa 4 leta skupaj igrali v gledališki šoli. Maš nek tak občutek, mislim, imaš malo empatijo v končni fazi. Ne? In vem, da je bila super tudi ona, da je rekla takrat, sem zraven nje bil, ko smo jo to lažali, in je rekla, ne se kri se pet ti zdaj tja za vogal, pa se zaderi, ne? Mislim, veseli se, ni panike, ne? Jaz te razumem, da se boš veselil. Ne? Sem bil ful hvaležen, v bistvu, ker je neko tako nedovoljenje, ampak tudi ona je v končni fazi prepoznala moje veselje, ne, v svoji žalosti, ne, tako da res... Lepo. Ja, je tak dogodek, ki ti po moje ostane v spominu zavedno, ne, ti si vse okoli sprejemcov in tako. A pa je izpolnjena tvoje pričakovanja akademija? To je težko vprašanje, ne. Bi šel še enkrat čez vse? Ja, bi šel, pa verjetno tu po moje bi pa akademija ena taka stvar, kjer bi sicer, če ne bi imel znanja, ki ga imam zdaj, bi verjetno naredil vse isto. Če bi imel znanja, ki ga imam zdaj, bi naredil marsikaj drugače. Ne? Ja. Se tako kot po vso to življenju, ne? Če veš, kaj vnaprej je lažje. Ne? Ampak, lej, tu prideš z 18 leti in procesi, s katerimi se ti že pri igri kot sami ukvarjaš, ne? Doskrat skačemo v ljudi, ki so... Mislim, to so psihofizična stanja, ki niso lahka v končni fazi, pri 18 letih pa sploh, se zato se na akademiji doskrat dogajajo kakšne stvari, ki se mogoče ne bi smele, če bi bilo kakšen support. Ne? Ti se moraš preleviti na nekoga, ki je depresiven, ki je nasilen. Fazi, ja, tako, če gledamo, ja. Skozi like pač, ki posiljuje, ki dela take stvari, ki jih ti nikoli ne bi naredil. A ne? Tako da to je verjetno kar težko, če moraš tem likom živeti nekaj mesecev, nekaj let pa mogoče. Tudi skozi procese greš, kjer ti v bistvu te stvari malo tudi iščeš v sebi. Ne? Mm-hmm. A še in kako se ti pol, ne vem, pri 18-ih delaš en prizor, ne vem, recimo igraš nekoga, ki je ful nasilen. Mm-hmm. In zdaj ti to nasilje v sebi odkriješ, to agresijo. Ne? Mm-hmm. Zdaj se moraš s tem soočiti. Mm-hmm. Pa ne vem, če si pri 18 letih sposoben se čisto 100% s tem soočiti. Mm-hmm. Zato se mi zdi, da support na akademiji v zdravniški obliki, se pravi terapevski, ne, bi moral obstajati kar na tedenski bazi. No? Aha, ga ni. To, mi ga takrat nismo imeli. Mm-hmm. Mislim, razen če si sam seveda šel. Ne? Ampak imaš mentore, ne, ki ti pomaga, ampak oni tudi niso... sposobljeni za to. Niso sposobljeni za to v končni fazi, ja. Jaz mislim, da ena taka terapevtska pomoč za akademijo bi bila zelo primerna. Marsikatera stvar se mogoče ne bi zgodila, tudi ker se je zgodila, tudi ko sem jaz tam bil. Mm-hmm. Jaz imam en tak občutek, da največ sem se pa pol naučil, ko si konc pa začneš plavati v profesionalnem svetu, ne. A veš, sej, mislim, akademija ti ogromno da, ogromno te prešejka notranje. Meni je dala recimo to, če sem prišel odkole po moje. Ne? Jaz verjetno, če ne bi šel na akademijo, pa bi ostal v Mariboru, bi zelo sumljive variante na volitvah obkroževal zdaj. Čist kontra, verjetno. Malo ti razširil se skupaj. Ne? Se tako, kot sem prej rekel, jaz nisem... prišel iz gledališkega okolja. Ne? Mm-hmm. In gledališko okolje je znano potem, da je odprto, da širi poglede, ne? Če tako rečem, da več znanja na nek način dobiš, več bereš v končni fazi. Mm-hmm. Jaz nisem nek bralen človek, ampak tam te prisili, ne? Že tista drama, ki jo delaš, jo vsaj moraš prebrati. Mm-hmm. Veš, kaj mislim?
Se pravi, tu je en širitveni moment razuma, čustev, vsega, ne, v končni fazi. Ti imaš kar ustaljeno življenje glede na igralca, ker večino igralcev je tako, mislim, zelo svobodomiselno živi. Ti se mi pa zdiš, da si se zelo odločil za družinsko življenje, da ti je to res služba, ampak tisto prvo je pa družina. Kako si to nekako razmejil, a ne? Ker veliki igralcev ne more, se mi zdi. Ja, mislim, lahko je biti pameten, ampak jaz mislim, da če si pomirjen sam sabo, da lahko to razmejiš. Mm-hmm. Jaz sem tudi imel obdobje, preden sva se z Nino spoznala, jaz sem tudi bil nekako raztresen umetnik, če temu tako rečemo. A veš, se vsak ima ta obdobja, se pride, ne? Tudi meni je bilo nujno po vajah se podružiti, predebatirati to, ne? A veš, zdaj pa pač nekako iščem uteho ali pa support ali pa mir, ne v druženju na balkonu ali pa po predstavi, ampak doma, ne? Mm-hmm. A veš, pač zamenjaš, bistvo najdeš tam, kjer je res bistvo, ne? Mm-hmm. In ne vem, tudi tako, kot sem rekel, ja, če najdeš res tisto, kar te pomiri, pač greš tja, kjer te pomiri, ne? In meni je družina pač res nek varen pristan, doma tudi lahko predebatiram vse, kar bi predebatiral na balkonu, če zdaj tako rečem, ne, ali pa se pravi balkon, mislim, za tiste, ki ne vejo, da po predstavi, po vaji se usedeš in debatiraš. Se še zmeri mi je to všeč, ne, ampak zdaj sem pač postal tak človek, ker rajš grem takoj domov, pa še izkoristim tisto eno uro predn zaspita, ne, pač se mi zdi to bolj pomembno. Pač vem, kaj hočem, kaj. Mogoče tist, ki je malo zmeden, je pač zmeden, pa ne vem, kaj hoče, mogoče zato teže kombinira, ne. Ampak se tudi je veliki igralcev, ki to zelo uspešno kombinirajo. Predvsem pa ta stik, ne, za samim sabo je po moje pomemben, ker tebe hitro odpelje, ne, stvari, ki jih delaš kot igralc, ne, lahko te zelo hitro. Ta stvar lahko pride s tabo domov, ne, pa o tem razmišljaš, pa teži, ne, sploh če delaš zelo čustveno težke prizore. Se ti je zgodil kdaj, da si se zlomil doma, tako čist? Da si najdel vseb stvari, ki so ja, te sule? Ja, seveda se je dogalo. Jaz se spomnim, ko sem delal Sen kresne noči, to je bil pač proces, ki sem ga delal v MGL-ju z Jernejem Lorencijem, ki ga zelo spoštujem kot režiserja, bil je tudi moj mentor na akademiji. In to jaz ne znam opisati, v bistvu. Proces z Jernejem je tako na nek način preprost, ampak po drugi strani pa prekleto zahteven, sploh psihofizično in čustveno in tako naprej. In jaz sem prihajal domov, sem se vsedil zraven njene na kauč, gledamo televizijo, reklame in jaz kar jočem zraven reklame. Še ne veš, zakaj v bistvu, ampak to so taki procesi, ki se zgodijo pri Lorenci, on zna nekako iz igralcev vabiti te stvari, ne. Kar pa imam jaz srečo, spet je pa Nina, ne, in to, da je igralka in to, ne, pa res bi mogoče rekel, ne, dobro, vala, da je igralka, razume veliko več mogoče. Ampak ona je neverjetno empatičen človek. Ona je posebljena empatija. Dobro, ne bom primerjal, ampak ona je res posebljena empatija. In je lažje, ne? A veš, jaz lahko prijem domov in njej to povem, ne? Zdaj pa, jaz si pa predstavljam, če bi pa prišel domov in bi imel izredne težave za svojim likom, da bi me čist, kako bi temu rekel, odpeljalo, odneslo. Pa da tega ne bi mogel zaupati doma, vidiš, lepo nastane problem. Ne? Pa greš drugam iskati v tiho. Pa iščeš druge, pa reši ostaneš z družbo tam, ali pa še kaj hužga, ne, karkoli. Tako da mi dva imamo res in jaz in Nina, ne, to srečo, da lahko prideva domov in si to poveva. Ne. Tudi ona, ki dela procese, pride domov in začne razlagati, kaj se je dogajalo. Ne. In ko daš to ven, ne rabiš druge, ne. Ja, ne smeva pozabiti zvestih followerjev tvojih. Ali tvojih. in se dotakniti še enega vprašanja. Vi ste v MGL-ju delali eno zelo lušno predstavo, Neki novi tipi.
In nekdo sprašuje, kdo je tvoj najljubši član nekih novih tipov. A boš ogano, kdo sprašuje? Ja, Matic Maco Lukšič to sprašuje, zihar. Aha, aj bil. No in zakaj Maco? Le, to je ena super predstava, valjda. Takrat smo štirje tam mladi dobili eno lepo super priložnost. Še zraven tega smo dobili priložnost, da se naučimo inštrumente. Dobili smo priložnost, da igramo komade od Beatlov, se pravi tiste komade, predno smo oni postali slavni in nekako izživimo neke sanje o bendu v končni fazi, ja, veš. Tako da to je bila res super predstava, no? Pa super proces in vse to, super spomini so na to. Pa še z Nino ste se tam spoznala, ne? Z Nino Rakovec, njegovo, ja. Njegovo mislim, drago. Z Nino so se poznala že kar nekaj cajta, no? Ampak ja, sva sodelovala pri tej predstavi. Takrat je preskočil. ni glih takoj, no? Pri tej predstavi preskočil. Ampak, okay. Ja, je pa igrala v te predstavi, ja, to pa res. Tako da ja, hvala Matic za vprašanje. mislim, da ne moram javno o tem, kdo je najljubši. To se ne da. A moraš biti politično korekten. Ne biti politično korekten. Vsi trije so super, mislim, da smo tudi vsi trije super delali skupaj. Da smo vsi trije se tudi znali zelo dober pohecati drug iz drugega. Ne? To je važno v življenju. Mislim, to predvsem Matic zna. Matic je bil ta humorističen del tega benda, po moje. Medva s Filipom sva bila najbolj resna, Žan, ki pa itak igral bobnarja, pa vemo, kako so bobnarji, ne, tako da... evo. Ja, evo, če nekdo želi čim več poklicov sprobati v življenju, čim več različnih vlog, mislim, da so igralske vode the thing. Ja, ogromno vsega naenkrat, ali kaj. Povej, največji plus pa največji minus tega, da si igralc. Največji plus, da lahko, mislim, vse to lahko povsod v končni fazi, ampak jaz lahko uživam, ne. Jaz temu ne pravim delo, ne. Zelo redko jaz rečem, da zdaj grem pa delat, ne. Grem snemat. Ne, se mi zdi, da že v tem poimenovanju je ena super stvar, da ti to... ne predstavlja nekega napora, ne. Mislim, pa da so dnevi tudi tako, kada se počutiš, kada greš za šalter, ne, zdaj pa nič narobe za šalterem, ampak ena prednost je v tem mogoče, ja, da res to je ena taka stvar, ki je ljubezen, ne. Za katero pa može biti plačan, ne. Ne zato, ker je ljubezen, da ja, rečejo, to ne, se radi problem. Delate. Da jo boš malo zapela, da jo ja, boš malo zagrl. Ja, vse to rada delaš, ne. Ja, vse je to itak ja. Tvoj hobi. Minus je pa pač, zdaj recimo, če se navežem na svoje zadnje stvari, je pač čas, ne, ki ga vzame snemanje, recimo. Ne. To pač, sploh, če si družinski človek, je tega časa ogromno, ki tega vzame. Ne. Ampak, lej, tako, kakor sva se pogovarjala, jaz nekako uspem balansirati med tem, kar se mi zdi, da pol se da vse skupaj skombinirati, no. Ja, jaz se zelo spomnim že, ko si imel Vesno, ti si šel v bistvu včasih tudi za urco domov skupaj pojest s svojimi in prišel nazaj na vaje. Tako da to se mi je zdel res blazno lepo. Ja. To zelo malo ljudi dela, da si pač res toliko časa vzame, no, za svoje. Kolikor si ga v tistem trenutku ja, lahko. Ja, kaj hiter, ne, zdaj ja. Smo lela bo že pet, ne. A ja. Veš, jaz se jo spomnim še tako ja, ja, če si gledala Vesno takrat v križankah vaja ja. In se spomnim, ki še ni znala hoditi. Ja, se spomnim. Tako da ja, hiter gre in sploh ti momenti, ki so mehni, najhitreje minejo. In tega je pol škoda. Tudi tako, kot si rekla, če prideš za eno uro, mi sem, da skupaj poješ ja. Neka gesta, nek znak, ki pomeni. Ne. Zelo lepo. Evo, da ne bova predolga, deva zaključati. Jaz vedno dam vprašanje, katera je tvoja najljubša beseda, glede na to, da si v podcastu Alkimija besed, slovenska beseda? Slovenska beseda, najljubša. Mislim, ajde, bom spet, ko sem pri najljubšem prizoru, bom spet prva stvar, ki sem pomislil, je bila midva. Lepo. Tako da, evo.
Lepo. Hvala, ker si si vzel čas in bil z mano. Glejte ga v novi seriji Za hribom, kjer se mu boste sigurno nasmejali, če ne druzga njegovi frizuri. Ja, danes ni več taka. Če bodo tudi današnje, ok. Poslo. Dobar, si doma, tako je, udobno bo vse. Pa nedelsko je, tako ja, da. Tako je. To sicer išlo na torek, ampak smo tako v nedelskem budu. Skratka, ful ti hvala, želim ti ful uspeha na tvoji poti in veliko lepih trenutkov z družino. In ja, uživajte v poslušanju, če vam je všeč, delite med svoje prijatelje in vesela bom vsake ocene na Apple iTunesih, da se beseda razširi in lahko ustvarjamo dobre vsebine še naprej. Hvala vam in ja, hvala tebi. Hvala za povabilo. Hvala.